Gospod župnik, dovoljujem si poslati Trnovski Vincencijevi družbi odnos 600 kron iz nekega honorarja, katerega sem namenil porazdeliti. Ne sklepajte nič napačnega. To dejanje bi bil uresničil tudi, ako ne bi imel dobroto biti vašim sosedom. Prosim vas pa za veliko ljubeznivost, da mi prilično, iskreno prosim, čisto suhoparno na malem listu potrdite poslani znesek. Danes izmislil sem si za Barjansko cerkev nek sistem, ki se zna biti in če Bog da, izkaže zdravim. Udano vas pozdravlja in se priporoča Plečnik. Dragoceni naš gospod župnik, na stara kolena se moram dati do grafike, lepa reč. Dejal sem nekoč doktor Steletu, naj vam svetuje naslovno stran mladike brez odloga malo premikastiti. Ponavljam to danes. Ako niso ausblindem Eifer že vse ovoje za celo leto naprej natisnili, pa magari ako bi morali v makulaturo, mogla bi imeti četrta številka že novo lice in to nove založbe. S pomanjšano risbo kralja, vendar z drugačnim napisom in razpredelbo. Nisem od foha, ali kar moram, o tem prosim ne dvomite, storim vam prav, prav rad. Obiščem vas kmalu, da se o teh stvarih nekoliko pogovoriva. Udano vas pozdravlja, vaš Plečnik. Gospod arhitekt, ne zamerite mi. Za slovenske večernice iščem ovoja. Rad bi imel vsaj za nekaj let stalen soliden ovoj, pa ne dobim ničesar, zato sem pribežal k vam. Ovoj bi bil enobarven, črn. Kak papir? Barva? Sicer ne vem, ali ga že tiskarna ima ali ne. Se ne ozira dosti name. Ovoj ima velikost 12,5 × 19,5. Mislim si takole, ovoj bi moral biti ornamentalen, na vrhu kje bi imel naslov slovenske večernice, zvezek, številka bi se po letih spreminjala. Tja do konec februarja bi to reč potreboval, ker je povest že postavljena. Z odličnim spoštovanjem, Udani Finžgar. Gospod, predobri ste. Pa zahvaljen Bog, ki skrbi za vrabce na strehi, da nam obuja peščici Slovencev, take može, ki pehate voz naše kulture tako uspešno in tako brez primere ne samo pridno v prave kolesnice, ki jih ne bo zasula nobena povoden. Bog in sveti krstnik naj vam ohranita zdravje, da boste vaš um in vaše srce trosila še in še vekovitih dobrin na polju naše kulture. S najodličnejšim spoštovanjem, Finžgar. S profesorjem arhitektom Plečnikom sva hodila na Breznico, da si je ogledal prostor, kjer naj bi stal pri cerkvi spomenik padlim vojakom v prvi svetovni vojski. Naredil je prvi načrt. Globus stoji na podstavku, in na globusu bi bil napis in uklesana imena vseh padlih. Ta načrt ni bil izveden. Mojster Plečnik je naredil nov načrt, ki stoji in je nedvomno najlepši spomenik na vsem Gorenjskem. Sam mi je razlagal. Res nisem imel nikoli priložnosti, da bi si bil vse te lepote ogledal. Kot študent sem živel v Ljubljani zelo revno, vsi moji v večnem delu. Počitnic nismo poznali. Kasneje pa sem bival vedno v tujini. Počitnic nismo poznali. To je ostalo Plečniku v krvi in duši. Mnogo let sem bil sosed, a niti enkrat si ni privoščil teden dni oddiha. Kadar je šel od doma, je šel vselej le po opravkih za novimi načrti in delom. Ko sva torej takrat stala v vrbi obljubki cerkvici svetega Marka,
se je Plečnik v zasanjan razgledoval po okolici. Nazadnje je spregovoril, ko je gledal proti jelovici in pokljuki. Kako plemenite in mehke črte, kakor grška zemlja. Sedaj šele umejem preširna. Njegov geni je vir lepote srkal od tot. Moj gospod župnik, naprošen za molitev bom to storil, vkolikor moja velja, iz vestobe in hvaležnosti. Vas pa prosim lepo, da prenesete gospodu Bogu osebno eno sveto mašo za prijatelja, starčka predsednika Republike Češko-Slovaške. Za svetega Štefana večer 1935. Začel sem spisovati leta mojega popotovanja. Iz dolgočasja sem brskal po starih svojih zapisih. Tedaj sem naletel tudi na obledel izvešček svojih planinskih zapisov iz dijaških let. Prebral sem jih. Kar sedel sem in jih začel na lepo prepisovati. To sem pokazal svojemu ljubljenemu sosedu, arhitektu Plečniku. Kar zavzel sem se ob njegovem veselju, ko jih je prebral. Še bolj me je iznenadila njegova želja. Dajte ti pravljice meni, da jih odberem, priredim za knjigo in jo po svoje tudi ilustriram. Ob taki ponudbi sem bil ves srečen. Vendar sem plaho podvomil in rekel prijatelju Plečniku. Ali se vam res zdijo vredne tiska in vašega dragocenega časa? Profesor Plečnik, naš največji umetnik-arhitekt, pa je ustrajal. Te stare storice, pripovedovane v preprosto lepem jeziku, zaslužijo, da jih tiskamo. Z veseljem se bom potrudil za ličnost te knjige. Če mi jo izročite, seveda. S tem je bil najin dogovor končan. Po par mesecih mi je izročil rokopis odbranih črtic in ilustracije zanje. Želel pa je, da sam vodi in ureja tudi v stisk makalonce. Tudi tak skupni naslov za vse odbrane je on odločil. Predragi gospod, vsake nedelje zjutraj je prvo, da si prižgem družinsko svečo ob spominu na moje bivše in moje sedanje, ljudi, potrebe, na vse, kar stiska srce ali za kar sem dolžan zahvalo. Zato me mrzi, da podobno vi ne uporabljate jubilejne sveče. Luč je življenje, up, molitev, ki naj ublaži grenkobe, vzdiga misli, tudi v krogu prijateljev te jasni. Rekli so mi, da je te vaše sveče dovolj za 100 let. Zakaj torej držite v temi vse naše tako dobre želje? Vaš Plečnik. Spoštovani iz vsega srca ljubljeni gospod. Za pismo iskrena zahvala. Ne zaslužim vsega. Bog je delil, bodi na veke zahvaljen. Za neštete darove vaše stvariteljske roke pa bodo hvaležni še pozni rodovi iz vse domovine. Tisoči in tisoči ljudi bodo prinašali svoje križe zlasti v prelepe cerkve, ki jih je vaš duh osnoval. Na veliki četrtek sem trdno upal, da se grede v cerkev oglasim tudi pri vas in vam za velikonočno voščilo toplo sežem v roke. Ni mi bilo dano. Preveč me je bolela noga. Oba sva sedaj v samotnem zaporu ob bolezni. Vsak dan sem srcem pri vas. Ves srečen, ko dobivam ugodna poročila o vašem zdravljenju. Deo gratias. Veliko je ljubi Bog obema podelil, tudi pozno starost in z njo trud in bolečino. Tako so trdili stari modrijani. Ob sveti skrivnosti velike noči, prav pri srčne želje, voščila in prošnje. Božja dobrota naj vas obseva s soncem ljubega zdravja še in še. V sudani Finžgar.
Velik pomen ima Plečnik tudi za razvoj naše tiskane knjige in njene opreme. Tudi Mohorjeva družba je bila te njegove pomoči v obilni meri deležna. Odkar je Finžgar, ki je bil kot trnovski župnik Plečnikov sosed, prevzel uredništvo publikacij, se je kazalo sodelovanje z njim v mnogih primerih. Celi kupi naslovnih strani za večernice in druge knjige so bili izvršeni v Plečnikovi šoli in značilno spremenili zunanjo podobo mohorskih knjig. Pomembne izdaje v tem oziru so posebno Stoti Mohorjev koledar, tiskarska ureditev Sovretovega prevoda izpovedi svetega Avguština in Finžgarjeve makalonce, ki jo je tudi sam ilustriral. Pred Božičem ga je obiskal gospod Finžgar z namenom, da omeni tudi sveto popotnico. Ganljivo je bilo to slovo dveh starčkov, ki sta se med seboj zares spoštovala. Finžgar, gluh kot zemlja, je vedel, da Plečnikove besede nobene ne bo mogel več slišati. Zato je pač govoril. Govoril sam z vso iskrenostjo spoštovanja in prijateljstva. Stric se je pač smejal, sprejemal, ob slovesu pa poiskal prijateljevo roko duhovniško, da jo poljubi. Lepo in prav, pravi Finžgar, da je bila ta smrt kot dogorevanje sveče, ki se vsem miru použije. 7. januarja je ob 10:30 med mirnim dihanjem dvakrat zahlipel in zaspal. Usoda je odločila, da sva si bila na merju soseda. Tako skromno tiho je Plečnik leta 1922 zasedel stolico Ljubljanske univerze, da res njegovi učenci in mi sosedje nismo niti slutili, kak umetnik se je naselil med nami. Prvič sem se sešel z njim, ko sem se ukvarjal s potrebno mislijo, kako bi podrl trhle deske in postavil novo ograjo med njegovim in župnijskim vrtom. Mirno me je poslušal. Nato mi je z ljubkim smehljajem rekel: "Le poderite to revno ostarelost, toda nove ne postavljajte. Čemu bi si dva soseda zapirala ljubi veter, ki mirno piha od soseda do soseda? Moj načrt je v eni besedici. Nič. Bodimo ljudje in se sosedje radi imejmo. To je najlepša ograja." Segel sem mu v roko. Tedaj je vzbrstelo najno prijateljstvo, ki se vsa leta niti trohico ni skalilo.